Kljub temu, da prihaja megla, gledamo naprej. Borut je z mano, zdravo. Zdravo. Kot je slišati, je pri vas posijalo sonce in se je megla razkrojila. Trenutno, ja, trenutno sicer ne, je pa res, da megle ni. No. Megla je ponavadi je na barju zjutraj, redko kdaj je. Je tudi čez dan. Nekako smo še vedno v poletju, tako da megla oziroma megla, kot rečemo pri nas po domače, šele prihaja v jesensko-zimskih mesecih. Ja, zanimivo je, da na barju je tudi polet. Predvsem zjutraj, zgodaj zjutraj so take lepe meglice in je kar tak malo skrivnosten, krasen, lep občutek. No. Ali je potem štiričlanska zasedba iz barja? Ja, vsi smo iz krajev, iz okolice barja, ljubljanskega barja, od Vrhnike pa vmes Podpeč, pa potem tudi iz Ljubljane. Potem mi je jasno, zakaj ste si nadeli tako ime. Ja, smo se pogovarjali kar nekaj časa in smo nekako skupaj prišli do tega, da je to ena taka skupna točka vsem. Ste rok zasedba, če vas še nakratko predstaviš, kdo v zasedbi? V zasedbi je Blaž Mikl, je kitarist, recimo bolj solo kitarist. Potem je Vit Rozman, je basist in Andrej Smrekar je na bobnih. Drugače pa ti deluješ tudi kot kantavtor? Ja, jaz že kar nekaj časa tudi pišem svoje lastne pesmi, predvsem kitara in vokal. Sicer bolj delujem tukaj lokalno, no, na kakšnih lokalnih prireditvah, na vsake tok predstavim kakšno pesem. Prva, ki pa ste jo izdali kot megla, pa je naslovljena Nedorasli. Ja, Nedorasli. Nedorasli je tako, je ena zgodba, recimo anekdota, no, po kateri je pesem nastala, je ta, da sem jaz enkrat gledal eno televizijsko oddajo, kjer so štiri gospe komentirale pač različne teme, ne, aktualne teme. In enkrat je prišla tema, če se ne motim, je bilo v eni italijanski skupini, te znani skupini Maneskin. No. In je potem nekak ena od teh gospa komentirala, da so neka raziskave delali, ne vem točno kakšne, in da ne bi bili rokerji po teh izsledkih nedorasli. Ne. In jaz sem potem to razmišljal. Mi ni bilo lih najbolj všeč na začetku, ne, ampak potem sem pa nekak v tej smeri tudi razmišljal in napisal to pesem. No. Boste pa odrasli, ko boste zdali EP s petimi skladbami. Ja, res je, ja, v planu imamo, posnete imamo že vse, tako da smo nekako v fazi, ko se dogovarjamo, kdaj bomo naslednjo pesem izdali. Bo pa to zelo verjetno v naslednjih tednih, recimo mesecu, dni. Boste potem stopili tudi na odre? Definitivno imamo v planu tudi odre. Nimamo pa še nič zabukiranega, no, tako da če bo kakšno zanimanje, smo nekako na voljo. Ja. Bova pa vašo to prvo sedaj spustila tudi v naš radijski eter, zato Borut, boste odrasli? Definitivno bomo tudi odrasli, ampak kanček in mejhen nas pa ostane nedorasli. Nam ki ena noc se vzame, ki se ne damo, ko povidejo moči. Usmilite se nas poslednje dni. Nas kidajemo vse dneve, raztrgajte nas v tisoč luči, a ne dajajte v zobi. Naši prsti ne zgubi. Z roko dosežemo.
nas ne zmotijo prepiri. Ko nas trgajo, stojimo še bolj skup. Zgodovina nam ne v smrti struh. A kaj, če nismo edini? Ljubezen nam vse pove, pismi o jutri najsvedi. Ogen nas še bolj plamti.